Pozdravljeni ljubitelji in ljubiteljice gledališča. Gledališče je in bo tudi za nami. Dan danes pa se bomo potrudili, da bo najboljše do zdaj. Samo počakajte, da ta korona mine. Pridni delo vedno najde in delo vedno najde pridnega. Od lenega pa delo in cvenk zbežita. Jaz delo ne morem uiti. Delam tudi doma, v teh virusnih časih pripravljam in snemam pravljice. Seveda pa se pripravljam in študiram tudi za novo vlogo v predstavi, ki bo, upam, na razporedu čim prej. Ob dnevu gledališča čestitam vsem, ki se borite za več in boljše, namesto za manj in slabše. Srečno! Bodite zdravi, v službi in doma.